Torej, lepo pozdravljam vse zbrane. Veliko množico za kamero. In naše tri zvezde večera, literarne kritike, Ano Gršak, Laro Pavkovič, Aljošo Harlamova, ki smo jih povabili, da nam razkrijajo svoje najljubše prebrane izbranke, bom rekla, letošnjega leta. In najprej eno tako splošno vprašanje za vse tri. Ko pogledate v 2016, veliko ljudi slišim, ki tarnajo, da je bilo 2016 res grozno leto, kar se tiče svetovnih dogodkov, osebnih težav, vsega mogočega, skratka za mnoge ljudi težko leto. Kaj pa, kar se tiče knjižne bere, kako bi ga opredelili? Dobro leto, slabo leto, srednje leto? Jaz bi rekla dobro. Ja? Če ne drugega, vsaj na področju prevodne literature, se mi zdi, da smo dobili nekaj takih klasikov oziroma takih knjig, za katere je bil skrajni čas, da so prevedene v slovenščino. Naprimer, tukaj seveda ti boš govorila o Gladu Knuta Hamsuna, to je eno takih klasikov. Kratke zgodbe Bulgakova, to je bil tudi skrajni čas, da se prevede. Ogromno Rusov je išlo, naprimer Sonječka od Ljudmile Ulitske, ki je tudi en tak temelj postmodernistične ruske književnosti. Donna Tart, naprimer, ne. Skratka, jaz bi rekla, da je bilo to boljše leto kot lansko. Tudi za slovensko književnost imam občutek. Kar nekaj slovenskih naslovov se bomo potem dotaknili. Lara, nadaljujem še s tabo, s tem prvim splošnim vprašanjem. Ja, jaz bi se strinjala z Ano. Meni se, kar se knjig tiče, definitivno ne zdi slabo leto. Na področju prevodne literature sploh, pa tudi kar se slovenske tiče. No, ene par odmevnih knjig je išlo, ki se jih je dolg pričakoval. Recimo, jaz bom govorila o Vojnovičevem tretjem romanu, za katerega, mislim, išel je v prvi polovici leta, pa so ljudje že takoj začeli šušljati, da to bo pa Kresnik, pač 2017, potem tudi Kumerdejevo so strašno hvalili, no. To bo Kresnik, ja, 2017. No, o tem se bomo pol pogovarjali, se mi zdi, da smo na dveh polih, kar se tega tiče, tako da, ja, no. V naši domači knjižnici tudi imamo redne debate. Kresnik 2. Ja, tako da lahko vprašamo žiranta Kresnika, ne? Bivšega, ki je bil nekdanjega žiranta Kresnika, seveda zdaj po službeni dolžnosti najbrž ne moreš več biti v tej vlogi kot urednik, ampak se ti zdi dobra letina, recimo zdaj si tudi osvobojen tega žirantskega zaveze k žirantskemu molku, tako da predpostavljam, da se lahko tudi bolj svobodno izraziš, kar se tega tiče. Ja, ja. Jaz mislim, jaz sem bil pač eden teh idiotov, ki je ob Vojnovičevi figi tako je rekel, aha, to je pa roman leta in ni možno, da je kaj boljšega leta se izide, koliko pač se spomni prejšnjih let, recimo, pa ker imam recimo romaneskno bero kar prebrano zadnjih 3-4 let. No in potem je prišla še Mojca Kumerde, pa še mogoče kak roman, ki je malo porušil to in z tega vidika je seveda to bila sijajno leto za slovensko literaturo. Ne smemo niti pozabiti, da zdaj jaz mogoče še svoj piskrček pristavim kot urednik, ker nimamo nobene knjige Cankarjeve založbe tu, da je pač, tudi recimo imamo uspešnico, vele uspešnico s Pižamovo knjigo, ne. To jaz mislim, da je zelo pomembna stvar, zelo pomemben signal, tudi je bil naši založbi, zdaj naši, no, ampak takrat še mene ni bilo zraven, ampak založbi, da pač tudi Slovenc zna napisati knjigo, ki je berljiva in se lahko prodaja in zdaj nenadoma vsi strokovnjaki za, jaz zdaj upam, da tega v službi ne bodo gledali, ampak skratka, vsi zdaj so pametni, kako smo nekrat odkrili, da tudi eni ljudje, ki niso brali prej, recimo zdaj kupujejo Pižamo in to, seveda, ja, ker je končno prišla ena knjiga, ki je za njih, ne, se pač knjiga tudi najde svojo publiko in vedno so te reči in to se premalo, recimo, pač to, ljudje, ki delamo s knjigami, to vemo, ampak pol pridejo vse druge računice vmes in se to včasih pozabi. Teda jaz mislim, da tudi z tega vidika je bilo sijajno leto, tudi prodajni rezultati po slovenskem knjižnem sejmu kažejo, da je slovenska literatura spet prodajno pač bolj zanimiva, ne, recimo Cankarjeva založba, jaz to pač lahko z prve roke povem, je prodala letos na sejmu 2x več kot lani, recimo, ne, kar je
ogromen uspeh. Slišal sem, jaz bom recimo govoril o Rdeči rosi iz Vige Vage knjig. Recimo oni so objavili, da so prodali več kot 250 stripov na sejmu. Pa Didaskalje so razprodali. Tako je, Didaskalje, Anje Golob, ki jih je izdala v samozaložništvo in ki bi jih marsikdo, tudi jaz recimo med njimi bil, pa bi rekel, pač nora si, kaj delaš, ne? Uničila si boš pač finance in vse, že itak si te Vige Vage knjige naredila, dejansko ste naredile iz nič, zdaj pa še knjigo izdajaš na svoje stroške, kdo ti bo pa slovensko poezijo tok primerih kupo, ne? Dobro, sem jaz tudi kupo en primer, ampak pač taki kot jaz, ampak takih nas je ful malo, ne? Očitno ne. Ampak očitno ne in to je super, ne? Tako da jaz mislim, da letošnje leto je bilo pač glede tega super, glede politike in ostalega pa vemo, da pač je precej zanač. No, vsaj nekje mora biti super. Vse po navadi je, poznamo un vic iz, da v Italiji so imeli ogromno revolucij, vojn, nenehnih političnih prevratov in so dali Da Vincija, Michelangela, Danteja, medtem ko v Švici so imeli nenehni mir in ustvarili uro s kukavico. Kje že to Orson Welles državljan Kane se mi zdi? Možno, ja. Mislim, da je nekaj. Tako da očitno je letos leto, ko pač ne delamo ur s kukavico. Aljoša, omenil si ta fenomen Boštjana Gorenca Pižame in njegovih slovenskih klasikov, kako se to pravilno pove? Mislim, da nekaj takega, ja. Nagrada knjižnega sejma za najboljšo knjigo tudi. In zdaj danes imamo pravzaprav tudi eno tako rdečo nit, ki je dosti izzivalna. Se pravi, vsakega smo izzvali, da izberete en primerek prevodne literature, ki vas je posebej pripričal, domačega leposlovja in pa eno knjigo z oznako drugo, kar je, ali ostalo. Razno, tako. Tako da zdaj, če vse to seštejemo, dobimo ogromno, res ogromno knjig. In koliko pregleda imate na to celo, kako vam uspeva imeti pregled nad vsem, kar v Sloveniji izide veliko. Je to mogoče, težko, nemogoče in torej koliko vehemence bi zagovarjali, da je vaša izbranka res absolutno najboljša, koliko pa imamo zdaj pač primerke dobrih knjig, kolikor jim pač tisti, ki največ berete v tej deželi, lahko sledite? Pa, lahko kar jaz začnem, ker jaz sem prepričana, da v bistvu preberem najmanj od te trojice, no. Glede na to, da kolega ima to več kilometrine, no, pa tudi se mi zdi, da po službeni dolžnosti vsem več prebereta kot jaz, no. Jaz sicer sem urednica koridorja, pa tudi kritike sem aktivno pisala nekaj časa, zdaj sem jih malo postavila na stran zaradi drugih obveznosti, ampak vseeno pa priznavam, da vseh stvari se ne da spremljati, no. Predvsem jaz sem šibka v poeziji, ne. Probam spremljati nekako prozo in tujo in domačo, kot gre, no, če že ne preberem vsaj, kdo iz naše koridor ekipe prebere, pa potem malo debatiramo o tem, da se približno ve, kaj po njihovem mnenju dober, ampak poezija pa ne vem, nikoli, mislim, kako bi sploh pojasnila to, nikoli nisem recimo čutila tacega užitka v branju poezije, kot ga v branju proze in zaradi tega tudi se nisem tukaj srcem vrgla v spremljanje pač pesniških novitet, no. Tako da zaradi tega nisem v svoj izbor vključila nobene pesniške knjige, lahko pa, da jim delam krivico, tako da moj izbor tukaj ni absoluten. Mislim, zagotovo delamo komu krivico. Zmeraj je nek, kako bi se temu reklo, proces selekcije je tukaj v zadju. Vprašanje, kdo to selekcijo dela. Jaz, naprimer, po službeni dolžnosti, kot se reče, večkrat pregledujem buklo, ne, da vidim, kaj je išlo, kaj ne. Izkazalo se je pa, da so knjige, ki izidejo v Sloveniji, pa v bukli iz takih ali drugačnih razlogov, ne pristanejo, naprimer. To je ena taka črna pega, siva cona, kakorkoli hočemo to imenovati, in potem, kako te knjige pridejo do urednika, ne, ki jim lahko omogoči, če ne drugega, vsaj eno recenzijo, v literarnih revijah ali pa na spletu, ne.
to je po mojem vse odvisno od tvoje lastne dobre volje. Pa, potem smo pa znanci, ne, si povemo, kaj je kaj dobrega. In seveda je precej velika razlika, če ti neko knjigo svetuje nekdo, ki se strokovno ukvarja s prebiranjem literature, ali pa doma nona, ki je navdušena nad Tito. Aljoša? Ja, jaz sicer letos tudi nisem uspel toliko prebrati, ker sem se vsako leto zanašal, da itak bom mogel romane drug let brati tistega leta in da mi zdaj mi pa se res ni treba še s tem ukvarjati toliko prej. Potem je prišla še ta služba vmes in zdaj recimo od avgusta sem prebral mogoče dve ali tri knjige. Večinoma berem stripe, ker to najlažje, najhitreje preberem, ali pa poezijo recimo. Tako da ja, ampak mislim, da je naš izbor, se mi zdi kar fajn uravnotežen. Pač dobro, zdaj malo smo pač Malo smo goljufali, ker pač jaz sem videl, kar sta vidve izbrali in potem sem jaz videl, ne vem, nimamo nobenega stripa, valjda mora biti en strip, nimamo kratke proze, valjda mora biti neka kratka proza, nimamo ne. Nimamo poezije, mora biti poezija, ja, mora biti poezija, tako da videl sem, da si Anjo Glob si recimo ti uporablja, Vojnovič je bil prav, takoj zauzet, Kumer, da recimo tudi Hamsun je super knjiga, tako da sem jaz potem pač malo prilagajal recimo tudi svoj spisek. Ker se mi zdi, da, in se mi zdi, da smo glede tega kar fajn pokrili, no, večino založb, večino dobrega dela pri nas in to je pač v končni fazi, je to tudi pomembno, ne, kaj izbiramo, ker nikoli ne bomo pa, tudi če jaz zdaj bukle odprem, v njej najdem verjetno 30-40 knjig, ki se mi zdijo super in ki bi jih z veseljem pač prebral, pa ni šanse, ne, da jih uspeš vse te prebrati. Druga stvar pa je tako, kaj je Ana rekla, ne, jaz recimo Anine kritike vedno berem, ker pač Ana ve, da mi dva imamo kar podobno kus, glede enih stvari pa se ful ne strinjava. In to je pač meni zabavno, ker pa jaz ponavadi grem gledat pač. Enako. Če je pač, če je Ana napisala, da je to super, pogleda si, pol pa da vidim, če je res. Ja, če je res slaba, ja, ja. Kako zelo slaba je tako. Ja, in včasih mi je pač všeč oboje, ne, včasih, ko se strinja, pa rečem, oh, fuck, ne, super. Pa malo čisto prav, včasih pa mi je tudi, aha, Ana, ti. Ja, to pa ne bo šlo skozi. Ja, to pa ne bo šlo skozi. Ampak zmer je ta element subjektivnosti, ne, tukaj. Mislim, v prvi vrsti pač se z leti naučiš, kaj pomeni biti profesionalen bralec, ne? Kaj iščeš v nekem tekstu, kar objektivno lahko zagovarjaš, da deluje, ampak se mi zdi, da lažje je stvari prepoznavati v takrat, ko ne delujejo. Lažje je videti pred sabo slab tekst in označiti vse stvari, zakaj kakšna stvar ne spada na to mesto, kaj bi lahko boljše izgledalo, če bi se zamenjalo in tako naprej. Težje je pa dejansko ubesediti tisti presežek nekega določenega teksta. In tukaj potem se res lahko menimo, ne, koliko je ta presežek zares izmerljiv ali pa vsaj deljiv z ostalimi, ne, in koliko je tukaj nekega subjektivnega impakta pravzaprav. Tukaj stvari postanejo res zanimive. In bodo hitro postale zanimive, ker se bomo kar lotili slovenskega leposlovja, da skočimo končno in medias res. Predlagam, da slovenskim leposlovjem začnemo, pa potem s prevodnim, pa potem skočimo v razno. Ker je pravzaprav do nekaj tudi presečna množica. Lara, bom zdaj s tabo začela. Pravzaprav nisi čisto vedela, kaj boš izbrala, si potem goljufala in si jo barve prinesla, čeprav tam vidim. Torej, Lojze Kovačič, Kristalni čas in pa Goran Vojnovič, Figa. Ja, ampak Kristalni čas je za las zmagal, tako da če bi res morala enega, no pač potem bi tega izbrala. Kristalni čas je delo, ki je dobilo tudi nagrado za kresnika kresnikov, torej po tvojem mnenju zasluženo bi... Ja, mislim, seveda spet subjektivno, ker nisem prebrala vseh dobitnikov, vseh 25, ne, in zdaj pač, če bi vse, bi morda spremenila mnenje, no, ampak od tega, kar sem brala, pa definitivno rangira zelo visoko. No, je pa zanimivo, da moja izkušnja s Kovačičem je primarno ni toliko pozitivna, ker seveda gimnazija in prišleki, ne? In mislim, seveda takrat prepoznaš neko kvaliteto, nek slog, pač visok, kar njemu ne gre očitati, da nima te kvalitete, ampak moram pa reči, da se mi je zdel takrat precej dolgočasen. Potem pa, ko je dobil to nagrado, sem rekla, nič, mu bom dala še eno priložnost, preverimo, kaj se dogaja s tem kristalnim časom in ga kupim, začnem brati in moram reči, da prav
padla sem noter, hkrati me je šokiral, se me dotaknil, izjemna knjiga, no. Predvsem mi je všeč to, da on razkriva ta svoj karakter, ki je po eni strani slab, po eni dober, ničesar ne ovija v vatko, pač predstavi se tako, kot je, in svoj odnos do žensk, do svojih učencev, sodelavcev, in nekako pač mi ga vidimo na ta način. Se mi zdi, da je potrebno ogromno enega poguma, da pišeš tako. Mm-hmm. Torej, najboljša aktualna slovenska literatura je klasična slovenska literatura. Aljoša Harlamov, kaj bi rekel na to, na ta Larin izbor kristalnega časa? Jaz sem velik oboževalec Kovačiča, ne? Sicer se tudi meni v gimnaziji zdel strašno dolgočasen, ampak mi smo imeli še dva druga, bolj dolgočasna romana zraven, tako da so mi bili prišleki še kar blizu takrat. Zdaj pa tako, pač jaz sicer imam ene rezervacije do te nagrade, ki sem jih takrat tudi na Facebooku pač izrazil, ker se tole v bistvu delo je zelo hitro to naredilo in Lara pač ve, da ni prebrala vseh in da težko primerja, ampak marsikdo v žiriji tudi ni prebral vseh, pa ni vedel, da ne more kar tako primerjati. In je potem so pač izbrali, jaz mislim, da najbolj safe možnost pač od vse, pač Kovačič mora biti, in zdaj pač bo kristalni čas, čeprav jaz mislim, da so še boljši romani v tej beri, koliko se jih jaz pač spomnim, ampak tudi jaz bi, zato sem jaz izstopil. Katerega bi ti izbral? Ravno zato, jaz pač nisem hotel sodelovati, ker pač preprosto jaz bi hotel imeti čas, da preberem se še enkrat, ne. Jaz bi recimo rekel, da Hing, kaj je že z njegov ta, kaj je? Čudežni Felix. Tako, ja. Da bi tudi to lahko bil eden od teh romanov, ki so zelo v končni fazi tudi Davor in Lenko, Teleso teme, čeprav je čist svež, v bistvu ni bil na odmet. Pa še kaj, recimo, še kaj je v tej beri takega. Tako da ampak pač Kovačič je pa pač klasik in jaz mislim, da seveda fajn je v končni fazi taka nagrada, ki opozori na pač na neke te starejše stvari, ampak jaz mislim, da je bila pač narejena res zelo na hitro in tako in pač glede tega sem imel pač jaz bolj pripombe kot kaj drugega, no, ampak a to, da pa odkrivamo klasično slovensko literaturo, je pa lahko samo vedno dobro, ne. In zdaj smo pri tej dilemi, Mojca Kumrdej ali Goran Vojnovič, zato Ana bom šla k tebi, ki si izbrala Mojco Kumrdej, jo tam lepestuješ, mogoče pa za kamero jo lahko tudi še razstaviš. Zdaj je tudi tam gor, tudi bom se ločila od svojega. Potem boš morala samo Bulgakova. Mislim, ne, tako jo dam tudi mar. Dvojna Mojca Kumrdej. To je zdaj, že mislim, da se jasno kaže, privilegiji in hvajeni avtorje. Ne, mislim, lahko naredimo tudi eno primerjavo z Figo Gorana Vojnoviča, ne, pravzaprav. No, pa dajmo. Recimo, jaz bi rekla, da je Figa v Vojnovičevem opusu en zelo poseben roman, ki nakazuje na ene zelo zanimive spremembe. Mi smo v bistvu Vojnoviča spoznali s Čefuri Raus, ne. To je bil en blazno simpatičen roman, zelo, zelo spretno napisan. Mislim, tisto, kar je Vojnovič z jezikom, naprimer, ne, slovenskim jezikom, kako ga je prepogibal, upogibal, zato da je dosegel te, recimo temu, specialne efekte v navednicah. To je občudovanje vredno. Potem sta sledili dve knjigi, kaj je že bila Jugoslavija, moja dežela. Je to tretja ali zdaj četrta? To je tretja. To je tretja. No, evo, pa sem mu že pripisala več opusa kot... Mislim, ima tudi kolumne tam zgore. Ima tudi zbirno, se mi je zdelo, ja, da je še ena. Ampak, naprimer, tale Jugoslavija, moja dežela, se mi je zdela mogoče... kako naj rečem? Hkrati se želi ločiti od tistega, kar je naredil v prvencu in se vzpostaviti kot pisatelj, hkrati pa še nima dovolj mehanike in tehnike, da bi to zares bil. Je tudi Jugoslavija moje dežele, pač en simpatičen roman, ampak ostane nekje na pol poti, ne. V Figi se pa kar naenkrat... Oba ste dobila kresnika, da povima. Ja, še to, ne. Glas medtem ko tukaj se mi pa zdi, v Figi se pa res razbohoti ta njegova zgodbenost. Ta njegova sposobnost pripovedovati in prevezovati zgodbe. Včasih imam občutek, da ravno tisto, kar je bilo v Čefurjih najmočnejše, ne, ta jezikovna plat, da tukaj mogoče umanka, ker se mi zdi, da pri Figi so še najšibkejši dialogi.
dialogi ne prepričajo. Ampak v splošnem, neka obča slika, mene zelo, zelo zanima, kaj bo ta četrta prozna knjiga pravzaprav. In da navežem na Mojco Kumerdeja, ne, se mi pa zdi pač primerjava med Figo in Kronosovo žetev malček nefer na nek način, zaradi tega, ker na eni strani je pač je Goran Vojnović, je ta užitek v branju, je nek brand dobesedno postav, ki je neke vrste sinonim za berljivost. Ne? Mm-hmm. Na drugi strani je tudi Mojca Kumerdeji ni sinonim neberljivosti, ne? Da ne bo zdaj to zgledalo kot neka taka binarna opozicija, ampak je nekdo, ki ima, recimo temu, romane z večjim intelektualnim nabojem, oziroma tekste. Ne, in lahko vemo, da se bomo morali potopiti v temno snov, kar ni vedno, najlepše. Zakaj mora imeti človek določeno kondicijo, recimo temu. Absolutno, ne? Absolutno. Zdaj, na primer, pri Kronosovi žetvi, očitki, ki prihajajo na račun tega romana, in se z njimi absolutno strinjam, da je to tezni roman. Ja, je, to je tezni roman, ampak je perfektno realiziran. To je na primer isto, kot ko ti bereš, na primer, pričakuješ dobro detektivko, izbereš Agatho Christie in dobiš dobro detektivko. To jaz mislim, da se na nek način zgodi s tem, s to Kronosovo žetvijo. Ne? Je tezni roman, ki mogoče na trenutke na en precej simplističen način izkazuje to dialektiko, sužen gospodar, mehanizme delovanja oblasti, upravljanje s strahom, a ne seveda je strah, kako ne rečem, ultimativno sredstvo, zaradi katerega in preko katerega je mogoče državljane nadzorovati in tako naprej. Vse to je v romanu zelo lepo raziskano, je polifoni roman, raziskuje na eni strani skrajni cinizem, ki ga v bistvu ves čas parodira, ne, v tem razbohotenem nadškofu Wilhelmu, na drugi strani ta skrajni solipsizem v tem grajskem pisarju, ki sanja o nekem boljšem življenju. Meni je zelo, zelo pri srcu tale skrajna cinična interpretacija zaključka, ne, kjer nekateri še vidijo kanček upanja, ampak meni se pa zdi, da tako lepo potlači vse upe, da je to naravnost fenomenalno. Lara, ker si ti izbrala pole Kovačiča, skoraj izbrala, se pravi, Figo, mogoče zanimiva zdaj tukaj debata, zakaj je tebe Figa bolj prepričala od Kronosove žetve, potem pa še neutralni. Jaz bi se izbrala kratko prozo. Salomon. Jaz bi se navezala na to, kar je Ana rekla na začetku, se pravi ta primerjava v smislu, kdo ima večje možnosti, da dobi kresnika, ne, in zakaj se ravno ta dva romana postavlja pač najbolj na vrh, češ da se bo bitka bila med njima. Ne vem, jaz sem dobila vtis, da bo Aljoša potrdil, če imam prav ali ne, da v zadnjih letih je pri kresniku vsem tendenca, da se zbira berljivejše zmagovalce. Mogoče je Davor in Lenko malo odstopal iz te iz tega vzorca. Čeprav meni osebno se zdi tudi njegova knjiga predvsej berljiva, kljub temu, da je res postmodernizem, da preigrava te vzorce do skrajnosti, ampak recimo jaz sem jo prebrala v enem kosu in mi je bila super, tako da bi se lahko rekla, da tudi to spada med te berljive. Ne? In tukaj imamo zdaj dve knjigi, Figa, ki teče čudovito, res pač te zgodbe, ki se prepletajo, te prime drži do konca. Potem imamo pa Mojco Kumerdej, ki je sicer tudi strašno vešča pisanje, ampak kot si že prej rekla, človek se mora nekako pripraviti in spustiti v to knjigo. In se mi zdi, da če imamo tukaj Figo, ki je primerna tako za zahtevnejše bralce, ker vsem to ni nek šunt, ne, kot pa tudi za tiste, ki mogoče se niso pripravljeni toliko časa obadati z literaturo, na drugi strani pa Kumerdejevo, ki je pa primerna samo za tiste, ki se želijo dlje časa obadati z literaturo. Oprosti, Ana. Imam dokaze, da bo držalo. Ano, je malo zabolel, no potem tukaj pač moja presuja je, da bo glas šel v Figi, ne, ampak dopuščam možnost, da se motim, ne. Ampak tvoj glas je šel v Figi, ja, moj, no, zdaj stanimo pri tem, da ne bomo se preveč oživljali v kresnikovo žirijo. Aljoša, komu bi šel tvoj glas? Veš kako je, moj glas zaenkrat še ne gre noben, jaz bi rad še tole enkrat v miru prebral, oboje, trik je pač jaz. Meni je bila Figa super, sem pa jo bral na Kindlu in je malo drugače, sem opazil, da pač recimo
tudi si nisem nekaterih stvari to globino zapomnil, kot si bi jih zapomnil, če bi imel fizično knjigo. V rokah imata oba pa svoje napake, ne? To je pač... To je zmeri, ko literarni kritik pač bere, pač tudi če bere Dostojevskega, bo rekel, aha, tle pa ga serješ, Fjodor, ne? In podobno je pač tu, ne? Meni se zdi, da bo... Edini, ki ga nikoli ne serijo, so literarni kritiki. No, to pa definitivno. Skratka, jaz mislim, da bo, definitivno pa mislim, da bo se na koncu zožilo. Vse zaenkrat kaže tako, razen če še izide kaj do... Se še imamo par dni tega leta, pa še v januarju lahko izide to letnico. Jaz mislim, da bo na koncu pa se šlo ali dobi Vojnovič ali pa Mojca Kumerle. Zdaj pač, po moji logiki, pač gre se primerjati plus in minuse. Pač meni največji minus Vojnovičevih, pač Vojnoviče knjige je to, da pač on ni toliko pripričljiv. Mogoče meni niti ne toliko v dialogih, mi ni toliko v glavo bodlo, kot pa recimo v tem notranjem monologu tega pripovedovalca, ki je včasih izredno sentimentalen in tako. Mojca Kumerle pa po drugi strani... pač ta teznost, ki jo je Ana omenila, pač vseeno malo zelo oblikuje pač zgodbo in to in ta zgodba ne potegne toliko. Se mi zdi kot recimo en, rečemo, Jančarjev Galjot, ki je približno isti čas, približno ista tema, je pa res, da Mojca Kumerle po drugi strani postavi eno odpreno temo ali pa govori o eni temi, ki jaz mislim, da je ta trenutek, ko smo se prej pogovarjali o tem groznem 2016. Je to ta tema, ki je točno za to leto. Ne? Mm-hmm. Tako da zdaj je res vprašanje, pač, kje bo žirija stala. Ne? Tako, kaj je Lara rekla. Pač neka tendenca se opaža. Ja? Tudi jaz sem pri svojih kolegih, ko smo glasovali, pa ni šel Kresnik zmeraj tistemu, kar sem jaz mislil, ampak recimo takrat, ko je šel Lenku in je pač se videlo, da pač recimo tudi publika, tudi občinstvo ni bilo toliko nadušeno, no? Koliko smo brali odzive na nekih forumih in to pač širši bravci pač so nam kar malo zamerili. Da izbiramo knjigo za primerjalne, za študente primerjalne književnosti, je bilo rečeno, čeprav se tudi meni zdelo, da pa to, mislim, knjiga govori o seksu, kaj je bolj, mislim, kaj je lahko bolj ljudskega kot knjiga o seksu, ampak očitno pač imajo ljudje neke druge preference, tako da jaz bom tole, ker verjamem, da bo tole junija, se bomo tudi o tem pogovarjali, jaz verjamem, da bom takrat lahko v miru prebral še ti dve še enkrat, pa se sam odločil, pa potem z Ano, mogoče še kako rekla na rožniku. Pa lahko seveda vsi vi, ker vas ni toliko. Lahko pridete pa časti v eno pivo. Tako. Ampak do takrat pa opozarjaš tudi na kratkoprozni prvenec Jedrt Lapuh Maležič, Težko mentalci. Knjiga, ki je ne gre zgrešiti v letošnji beri. Zakaj? Predvsem tudi zato, ker imamo v zadnjih letih ogromno dobre kratke proze slovenske. Jaz mislim, da se kratka proza vrača po nekem parletnem zatišju, ki ga pač povzročilo tudi to, da nimamo več nagrade recimo za kratko prozo, ker je pač, jaz mislim, da je res... Škoda. Škoda je pa tudi, ne vem, pač nikoli tega ne bom razumel, vsi ti teoretiki interneta in to so govorili, ja, danes ljudje nimajo časa. Iščejo kratke stvari, da jih preberejo, potem pa ljudje kupujejo Harry Potterja, pa Eleno Ferrante, ki ima 4 dele, pa ne vem, take stvari. Ne? In še zmer berejo te epe in ne vem kaj, ne berejo pa kratke proze, ki lahko prebereš med tem, ko čakaš na trolo, recimo, ne? Posebej zdaj, ko je itak vse zamujejo. In ne vem, Težko mentalci so bili pač meni ena zelo prepričljiva zbirka ene pač avtorice, ki smo jo poznali že odprej, ne? Kdor se je malo z literaturo ukvarjal, malo hodil po literarni večer, je pač Jedrt slišal tudi je pač njeno... Tudi na proznih mnogo baj. Tako je, mene je takrat pač čisto presenetila s tisto njeno kratko zgodbo takrat. In tale zbirka je pa zelo tematsko, se mi zdi lepo orkestrirana, ima pač... Pojavljajo se eni liki skozi in skozi. V bistvu je to zame skoraj da roman, no. Deluje kot roman, ampak pač resekan na več fragmentov. In tu se mi zdi, da pač ima en tak smisel za humor, ta kratka proza, ki je pač včasih tudi čisto odpičen, da imajo take zgodbe, ki so zelo interpretativno odprte, recimo, ne, ker si ti res lahko predstavljaš, kar hudiča si hočeš, pač kaj se dogaja, pa kaj se je na koncu zgodilo, recimo včasih. In zaradi tega se mi zdi, da pač tudi recimo, kaj že, no, dobila je nagrado za prvenec, pa letos Metka Lampret, ne, tudi njena kratka proza je odlična,
in ima svoje kvalitete, ampak jaz sem pač hotel, ker je pač Metka že dobila to nagrado, da pač opozorimo še na jeder, pa Metka je Cankarjeva založba, pa vseeno mi je bilo malo čudno, da bi zdaj nosil knjige založbe, v kateri sem zaposlen. Se mi pa vseeno zdi, da pa treba opozarjati tudi na te knjige, ker se premalo se bere, premalo se o njih govori. No. A čeprav po drugi strani pa sem danes Kobi se ogledal, je pa recimo vse v Ljubljani skoraj da povsem izposojena, ne, še zmer. Pa vseeno je to knjiga že kar nekaj časa zunaj. Ja, aprila je šla. Ja, tako da zgleda vseeno neke bravce pa malo. Čeprav, dobro, Ljubljana je glede tega malo bolj posebno, no, ker tu se stvari malo drugačne berejo kot recimo druge, ampak to me pa veseli, no, da vidiš, da vseeno se knjiga sposojem bere. Ana, Lara, bi vidve še kaj dodali k temu Aljoševemu izboru ali skočimo v prevode? Mislim, lahko samo omenim, tako mimo grede, da je to zelo zvit in bister izbor. Ne, ker, tako kot si omenil, ne, to je knjiga, ki jo lahko bere kot kratko prozo ali pa kot roman. Ne, recimo, že kar nekaj takih feedbackov sem dobila, ker so ljudje to dejansko brali kot roman. Če bi bila pametna, ne, bi to zdaj le hitro prekvalificirala v roman in se potegovala za kresnika, pa imeli troboj. Recimo, ne, mogoče bo o tem še razmislena. Je pa tudi ena, kako bi rekla, večno aktualna tematika, ne, človeka na robu živčnega zloma v sodobnem času. To se mi zdi, da tudi zelo taka stigmatizirana in prikrita, ne, tudi to je treba priznati, da nihče ne govori o tem, nihče ne prizna, da je kadarkoli bil, imel težave in to. In tudi z tega vidika imaš prav, ja, to sem skoraj pozabil. Ampak je pa super, da se ona tega loteva s humorjem in zravno pravo mero in to je prav njen prepoznavni znak, ki odlično deluje, no, v kombinaciji s tako tematiko. Lara, ker smo ravno pri tej tematiki, bom zdaj spremenila vozni red in bomo na mesto v prevode rajši skočili v razno, ker se mi zdi, da se kar odpirajo vrata, da omenimo antologijo tesnobe, urednice Dijane Matković, ki si jo izbrala in ki pravzaprav jo lahko tudi povežemo z Jedrtino. Ja, res je, to sem pa v bistvu, ta antologija je, če mogoče kdo med vami še ne ve, ampak verjetno tako tako veste, nastala na podlagi večerov, ki jih je Dijana Matković organizirala, vodila vsak mesec v Trubarjevi hiši literature. Vsakič je bil gost drug, ki je potem pač ti teksti, ki so zdaj izbrani v antologiji, so bili objavljeni v reviji Literatura in potem se je uživo debatiralo nekak o tematiki obravnavani v eseju. To je zbirka esejev tujih in domačih avtorjev, od katerih vsak obravnava nek določen segment tesnobe, recimo strah pred višino, anksioznost na splošno, strah pred množico, ne vem, pač tako je zelo še to, kar smo prej omenili, življenjske zadeve, o katerih pa ljudje ne upajo govoriti, zaradi tega, ker se mogoče bojijo, da bodo še stigmatizirani, če priznajo, da imajo, ne vem, panične ali pa tesnobne napade. In se mi zdi res super, da se je pisanje esejev združilo s temi večeri in da je vse skupaj šlo v tej zbirki, ker se mi zdi, da razen tega, da imajo vsi eseji literarno kvaliteto, da so lahko tudi marsikomu pomočne in za smernico. Leto še je šla tudi knjiga, ki se tudi zelo dobro prodaja in je zelo popularna na tesnobi. Ne? Kako pa je pomembno, da se o tem piše tudi na literaren način, specifično literaren način, ker tista knjiga je bolj tako osebno izpolnjena, recimo temu. Ja, meni se zdi, da pač ene take stvari esejistika na ta način odpre pač neka nova, tudi spoznanje včasih samemu avtorju, ki to mogoče prvič zapiše, prvič prizna širši množici, je pa pač literatura zmeri mislim, da se dotakne globlje, no, včasih je pač ene teme, lahko ti prebereš tisoč člankov, tisoč nekih stvari o, ne vem, kaj recimo o raku ali pa kaj takega, lahko prebereš ne vem koliko strokovnih člankov ali pa poljudnih nekih razprav, ampak še leko bereš, ne vem, kaj je že bila tista mladinska zvezde, kaj je že tist nekaj? Krive so zvezde, recimo, ali pa eno tako knjigo pa se te dotakne dost bolj ene take teme kot in literatura je pri tem vedno bila nek umestnik, se mi zdi, nek vstop, da se ti lahko živiš v nekega drugega, v sočloveka, ki se mogoče včasih tudi ne moreš nekoga, ki ti je blizu, pa trpi za tem, pa ni isto, ne, kot z literaturo. In take projekte, jaz mislim, da rabimo, no, in tudi jaz se strinjam, da je to
res, res v redu knjiga in sem prav vesel, da je Lara to zbrala, no, ker se mi zdi, da tudi spet moramo opozarjati tudi na take knjige. Jaz se isti, kaj je spet ena no, taka, ja, zapostavljena, ja. Pač Korožančevo dobi tista knjiga, to je vsako leto, mislim, da 10 minut, ko edino spregovorimo o eseistiki, potem pa, pa spet noc, ja, ne. Pa je to to, ne, tako da. Uh-huh. Ana, ti si pa pod razno uvrstila poezijo. Ja, ni bilo dovolj ja. Poslovja in sicer Anje Golob, Didaskalije k dihanju. Res je, čeprav sem ker bolj nimamo nič poezije, nimamo niti dramatike, če smo uh-huh. že, no, če smo že pri tem. Ampak bi se pa navezala na drame Bulgakova potem, ko, uh-huh. ko bo čas za to, ne. Ja, izbrala sem Didaskalije k dihanju. Lara, ti si prej omenjala, da je poezija mogoče moja ni šibka točka. Tvoja šibka sem točka. Pa sem prebrala to zbirko, tako da vsaj no, to, no. Super. Mislim, letos pač sem imela recimo temu, ne, kot bi rekli Američani, privilegij, da sem sodelovala v izboru za Jenkovo nagrado in lahko rečem, da je bilo letos eno fino leto za poezijo, no. Mogoče ne toliko in mogoče bo naslednje leto nekaj podobnega za Kresnika, ne. Hitro se pojavijo neka imena, za katera takoj veš, da imajo nekaj zapovedati, da se ti pririnejo v ospredje. Hkrati pa imaš pred sabo eno malo morje, v tem primeru pesniških zbirk, za katere lahko rečeš, to so dobre pesniške zbirke. V primerjavi s kakšnimi drugimi, ne, grejo pa kar hitro mimo. No in kako ne rečem, mislim, pesniška zbirka Anje Golob, Didaskalije k dihanju, se mi zdi, da je postala zadeva, še preden, mislim, o pesniških zbirkah Anje Golob se zadnji čas veliko govori. Še preden ona karkoli izda, s to svojo persono, s tem svojim delovanjem, vzbuja zanimanje. In na nek način se mi zdi, tako kot deluje, tako tudi piše. To je izredno premišljena, prečiščena, jasna, glasna poezija. In tudi humorna, ne. Recimo že naslov Didaskalije k dihanju zveni kot en tak kontradikcijo in adjekto, ne, kot se reče. Mislim, zakaj bi človek potreboval didaskalije k nečemu tako osnovnemu, kot je dihanje, ki je pa vendar samoumevno. Ampak v resnici ni, ne. Šele ko se znajdeš, na primer v stanjih tesnobe ali kaj podobnega, se zaveš, kako zelo pomembno je nadzorovati tvoje dihanje. In mislim, kdor je znal ceniti pesmi v Vesi vzgibi, ki je bila prav tako ena zelo, zelo močna zbirka, bo po mojem nad to še toliko bolj navdušen. Ker tukaj naredi Anja Golob še en korak naprej in sicer, da pesmi ne samo jezikovno prečišči, ampak jih tudi prostorsko umesti. Razporedi jih na belo stran, tako da v bistvu tudi tisti umestni prostor med besedami na nek način spregovori, ne. Tukaj noter je ena fantastična pesem, mislim, meni osebno se zdi antologijska in to je Vojna voda ali Voda vojna. Mogoče se kar privoščimo se za eno pesem, pa imamo malo čas. Voda vojna je, pa je malo dolga, ampak mogoče kak odlomek, ali kak odlomek, ja, mogoče sam prvi del, ampak recimo, toliko da pokažem, ne. V bistvu oponaša neko tako valovanje vode in na koncu se besede razpršijo, ne, tako kot, se, tako kot tisto, tisti trenutek, ko voda pljuskne in gre pač vsaka kaplja na svoj konec. Ne vem, a preberem tale prvi del? Ja, prav. Voda vojna. In nič ta črta ji da moči, ni pokaže smer, in voda se odlepi od obzorja, in kar je val, in val ima le en obraz, in je razbrazdan, sipek star, na temenu tu in tam razlije čopek, čopek bel, in se blešči v visoki luči dneva, ko se veliko, ko prni po dolgi, dolgi progi peska, ki jo napade, polna godna voda, zemlje lačna, in ni plitvin plazenje po prstih osvajanja počasi, tu je napad, vojna, z vsemi sredstvi, daj, kar imaš, daj, daj, daj vse, in voda razvije rdeče zastave, napada, na vse, kar je, in kopno razvije bele zastave predaje, in sonce visoko ostro zažvižga, in udari po drobni čineli, kratek svareč grom izvotli oblake, tako gre morje nad kopno vedno znova, in vedno znova, in vedno znova, in znova, in znova, in vedno znova, in znova, in znova. In tukaj bom jaz kar nehala, ne, ker potem bi mogla še nadaljevati. Ker potem bomo recimo knjigo prebrali, da bomo znova in znova znova to. Znova in znova in znova. Skratka, tukaj se mi zdi, da je tudi lepo opazna ta neka, kako bi rekla, dva pola
poezije Anje Golob. Ne? Na eni strani neka zavezanost zgodbenosti, ki mogoče v tej pesmi ni tako očitna, pride pa do izraza v kateri drugi, in hkrati ta želja po eksperimentalnosti, oziroma ne želja, ampak, kako ne rečem, pogum do eksperimentalnosti, ne? Ker včasih imamo, jaz imam včasih občutek, da je slovenska poezija malo preveč zasidrana v lastnem udobju, tako da se mi zdijo taki eksperimenti zelo dobrodošli. Mm-hmm. In Anja Golob eksperimentira, kot smo že prej slišali, ne, na večjih področjih, oziroma zelo pogumno se je podala tudi v projekt Vige Vage knjige. In zato danes tudi nastopa v dvojni vlogi, po eni strani izbrana v rubriki Razno svojo nagrajevano pesniško zbirko, po drugi strani izbrana strani Aljoše Harlamova v rubriki Drugo. A ne, pod prevod si jo dal, no? Ja. Zato, ker je strip. jaz sem jo dala kar v Razno. Bomo k tvojemu Raznemu pol na konc prišli, se je tvoj Razno tak monumentalni za konc, pa bomo zdaj začeli s prevodi. In sicer Rdeča roza, risoroman o življenju Roze Luksemburg, ki je šel in ste ga prevedli Anja Golob in Katja Šaponjič. Ja, če smem, mogoče se vrnem k pesniški zbirki za sekundo ali pa dve. Meni je recimo tale bliže, kot mi je bila Vesa Vzgibi. Se mi zdi, da Anja zdaj, ko ima, da je včasih dobro, da se pesnik malo razjezi, pa da dobi nek fokus in da ga pol to žene in da naredi ene stvari. Pa ne premišljeno, mogoče premišljeno ni prava beseda, ker poeziji v bistvu ni toliko, da bi bil premislek, ampak ima pa nek ta fokus, neko to usmerjenost, in neko enotno energijo, ki te pelje, pač te že, ta beseda energija, sicer mene toliko jezi pri tej poeziji, ampak včasih se ne da izogniti, ker slovenska poezija dosti krat preveč zaprta v neke hermetične ideje in pač zdaj moji najljubši pesniki pišejo vedno več in vedno slabše in pač pri Ani Golob pa se mi zdi neka druga stvar. In ena izmed teh stvari, ki jih da mogoče tudi malo več energije, je pač ta Vige Vage knjige. To je pač njena založba, ki se je lotila pač z nekaj puncami, no. Skupaj so naredile založbo in izdajajo stripe, no, ker se meni zdi pač fantastično v slovenskem prostoru, ker končno spet dobivamo. Dobro, sej že ves čas, ta čas je strip burger tu pa forum, da ne bomo pa zdaj govorili, kot da je to zares popolnoma nekaj novega, ne, ampak še nekdo da stopi na ta trg in pač hoče prodajati stripe ljudem, je občudovanja vredno. Čeprav jaz recimo osebno, mi ta beseda risoroman ni posebej blizu, zdi se mi, da je pač, da s tem samo še dajemo, prilivamo na ogenj, jaz vem, kaj hoče s tem narediti, pač povedati, da stripi niso sam šunt. Ampak ravno s tem, ko ti preimenuješ strip v nekaj drugega, pa rečeš, a to pa ni strip, to pa je risoroman, to pa je grafični roman, s tem ravno praviš, da so pač stripi šunt. Ker pač ti si ga mogel preimenovati za to, da si dobil neko pozornost pa umetniško vrednost. Ampak stripi so tako, kot pač poezija. Imaš tone za nič poezije in imaš vsake toliko časa kako Anjo Golob z odlično pesniško zbirko. Ali pa ne vem, Tauferjevi zbrana poezija ali to išla. Ko Un je recimo meni bil zelo blizu, zdaj, kaj te stvari tudi vidim. Tukaj se spomniš enih knjig, ki si jih bral letos recimo, pa bi jih mogoče drugače pozabil. Zdaj sem pa zgubil nit, kaj sem hotel. Ja, seveda pride vsake toliko in enako je pri stripu ogromno nekega šunda, vsake toliko časa pa se najde kar dobrega. Čeprav meni je Rdeča rosa, jaz sem tako to izbral pa zato, ker sem hotel podariti strip, lahko bi prinesel tudi kaj od foruma, recimo tega Arabca, Arabec prihodnosti, kako je naslov, ki je mi mogoče celo za otenek bliže, zdaj le včeraj sem ga prebral. Se mi zdi, mogoče mi je malo bliže, pri Rdeči rosi me mogoče res malo moti, da je ta teznost, ki je pri Mojci Kumer, da je mogoče res boljša speljana, pri tej Rdeči rosi je pa pač ta avtorica Kate Evans zelo trudi pač predstaviti vso to teorijo marksistično, tudi na nek tak učbeniški način. In to je mogoče za nekoga, ki pač ene te stvari poznamo, je malo tečno, no. Ampak se mi zdi pa, da je vseeno ene stvari pa so izvrstno na ilustrativni ravni, se pravi na ravni ilustracije, kadriranja, so pa izvrstno rešene. Čeprav zdaj, ko pogledam, recimo, če primerjam, nazaj se mi zdi Alma Karlin mogoče celo boljša od Rdeče rose, ne? Pa je to blazna prodajna uspešnica tudi v tujini. Ampak take projekte rabimo, jaz mislim, da je super pač
da to tudi podpiramo. No? Ker se mi zdi, da stripi pri nas, pa res se vleče ta neka, pa ne vem, odkot je ta miselnost, da je pač strip, da to ni resna literatura, ne? Ker dokazujejo velika imena stripa, ki tudi pišejo, recimo so tudi romanopisci drugač, pa zdaj le recimo tudi nadaljevanke snemajo po stripih in podobno in dokazuje, da so to zgodbe, ki jih je vredno pripovedovati in vredno vedno znova brati. In strip ima pač to možnost s tem kadriranjem, z ilustracijo, da doda neko dimenzijo pisani besedi, ne, ki ga pač pisana beseda sama nima. In se pravi, v Rdeči rosi se to dosti krat zgodi. Hkrati pa je seveda to biografija o eni žensk 20. stoletja, ne, o eni najmočnejših ženskih likov kadarkoli, ne, o nekom, ki je bil upornik od, se je postripil sodeč, od kar je bil v otroškem vozičku, pa do svoje smrti. Ne. In tudi spet izjemno primerna knjiga za ta naš čas, ko bi mogoče tudi mi mogli marsikdaj ostati pa reči ne, pa če tudi nas danes recimo ne bi za to ubili, ampak bi nas samo grdo gledali, pa si tudi tega ne upamo recimo. Ne. In tako da tudi z tega stališča sem jaz pač tole danes prinesel sabo, razen z tega, da sem kupil letos na sejmu toliko stripov, da sem mogel enega prinesti. No. Vsi ostali, oba preostala prevodna izbora, pa so pravzaprav prevodi klasikov. Knut Hamsun Glad v prevodu Marije Zlatnar Moje, izšel sicer že pred 20 leti, zdaj ponovno, tudi spremno študijo Janeza Pipana, ki je Glad postavil tudi v odrski različici. Lara, zakaj je to knjiga, kateri se je vredno vračati in ki je premagala prevode, recimo Dono Tart smo prej slišali. Recimo aktualnejše, ali kako bi se temu rekli. Ja, ta knjiga je pravzaprav zelo aktualna. Se ne vem, mislim, da sem brala tudi tvojo kritiko, Aljoša. Bom rekla novejše, aktualna je primerna beseda, ampak ne, to sem hotla povedati, da je v bistvu tematika te knjige bolj aktualna, kot zgleda na prvi pogled. Ne. Jaz sem tudi recimo pisala kritiko tega romana Za koridor in sem izpostavila prav to, da je v bistvu, če uporabimo malo domišljijo v narekovajih, situacija tega bogega junaka v Gladu, lahko situacija nekega prekerca danes. Ne? V bistvu on se srečuje z podobnimi težavami, kot se nek honorarc danes. Ne? V bistvu od teksta do teksta zasluži nek honorar, s katerim lahko preživi recimo en teden, potem pa mora spisati nekaj novega, da spet dobi nov honorar, da lahko plača najemnino, da plača hrano, ves čas premleva to svojo genialnost, češ, da zdaj pa res tik pred prebojem in da zdaj bo pa res pisal nekaj, kar mu bo pa zagotovil ta denar do konca življenja, ampak potem vedno pride nekaj vmes zebega, nima prostora za pisanje teksta, mislim tako. Hkrati se ne vem, če bo primerno, če rečem, da so te situacije podane malo komično, ampak v bistvu se mi zdi, da se Hamsun tega loteva na res tak premišljen in dober način, ker prikaže junaka kot nekoga, ki je v bistvu v brezupni situaciji, ampak hkrati pa ne izgubi upanja in ves čas ohrani to temeljno dobroto, ne, in se še trudi, da bi pomagal nekomu, ki ima pa še manj kot on, ne. Neka situacija je, se prav spomnim, ko mislim, da dobi denar za nek članek, potem ga pa nek berač prosi za ta denar, ne, in mu on da svoj minimalen honorar in je potem še užaljen, ker ga tisti tip čudno gleda, češ, da je tudi on berač, kako si upa pomislil, da pa jaz nimam, ne. Tako da, ja, no, ta kombinacija tega malo humorja in aktualnosti za današnji čas, no, to je bilo v bistvu tisto, kar me je pri tej knjigi prepričalo, no. Pa tudi zaključek je zgovoren, no, ker tudi ponazarja nekaj, kar se marsikomu v umetniških poklicih honorarcem, no, lahko zgodi in sicer on potem odpotuje kot delavec na ladi, se pravi, zavrguje svoje sanje o pisanju in intelektualnem delu in pač to zamenil za neko zanesljivo službo, ne, in bralec v bistvu ne ve, a bo on sploh še kdaj pisal, ali se bo pač sprijaznil z nekim povprečnim življenjem, ki pa mu bo plačeval najemnino. Jaz bi se kar navezala na to. Mislim, da lahko. Hvala lepa.
ti si izpostavila pač ta moment solidarnosti na nek način. Mihail Bulgakov je v bistvu svojo pot začel kot zdravnik, ne? In njegova karijera zdravnika in karijera pisatelja je bila na eni točki precej tesno povezana. Oba, tako zdravnik kot pisatelj, namreč nosita neko temeljno odgovornost. Ne? Zdaj, v začetku te Morfi in druge zgodbe, to je zbirka različnih kratkih zgodb, ki jih je Bulgakov napisal tam okrog 20-ih let. In mislim, lepo prikazujejo njegov avtorski razvoj od tega začetnega, precej realističnega slikanja stanja, kako je on kot zdravnik deloval v eni majhni zakotni vasici sredi ničesar, ne, in kako se je vsakič znova spopadal s tem trenutkom, ampak star sem 24 let, pravkar sem diplomiral in kaj, če bom dobil kilo. Kako bom operiral kilo, ne? Hkrati pa dobiva tam, ne vem, na operacijsko mizo punčko, ki so jo, mislim, ki je zdrobilo noge ali pa, ne vem, ljudi v nekih takih ekstremnih življenjskih situacijah, otrok z davico, ki ga je treba operirati in rešiti, ne. Zmeraj se spopada s tem, s premagovanjem lastne nezmožnosti. Zaveda se, da je še zelen, hkrati pa je človeško življenje, ki ga ima pred sabo, vredno mnogo več od njegovih strahov. Zato se mora zmeraj znova zavedati lastne odgovornosti, poprijeti za delo in poskusiti rešiti, kar se rešiti da. Tukaj v pripovedi je naprimer čutiti močen vpliv Čehova, ne, na začetku. Tudi Čehov je bil med drugim zdravnik, tako da ruski pisatelji in zdravniki nekaj je na tem. No, hkrati potem se pa kasneje nekaj prelomi. Namreč prelomi se najprej v avtorjevem življenju. Bulgakov je bil belogardist. On je resnično verjel v to, da bo Bela garda premagala Rdečo gardo, se pravi bolševike. To se ni zgodilo. V trenutku šibkosti, ko je, mislim, da to Miha Javornik v spremni besedi to zelo lepo opiše, ne, da v nekem trenutku šibkosti, zato da bi si rešil življenje, zataji svojo pripadnost Beli gardi in se izdaja za bolševika. In kako ne rečem, mislim, verjetno si vsak od nas lahko predstavlja, kaj se vse prelomi v človeku v trenutku, ko zataji tisto, kar je dolgo časa verjel in za kar se je tako zelo boril, zato da preprosto preživi. Ne? To je začetek enega takega, kako bi rekla, precej kompleksnega odnosa avtorja s sovjetskim sistemom, v kateri avtor ne vidi nič drugega kot absurd. In recimo, ena od najboljših zgodb tukaj, ki tudi napoveduje, ne, pač veliki roman 20. stoletja Mojster in Margareta, je tekst z naslovom Diaboljada. To je fenomenalen gogoljevski prikaz ruske birokracije, ki deluje tako, da ne deluje. Da je vse skupaj, mislim, to je en velik absurd. Ljudje, ki so si podobni, pa si niso podobni, zato ker ona dva sta si kot jajce jajcu, ampak eden nima brade, drugi pa ima brado. In potem je treba loviti pravega človeka, priimki se kar naenkrat zamenjajo. Nekje nekomu nekdo ukrade denarnico, ampak tega ne more prijaviti, ker potrebuje dokument iz lastne denarnice, da prijavi izginotje svoje denarnice. Mislim, ves čas je ta humorni moment, ne, izpostavljen kljub temu, da so v marsikateri zgodbi tudi taki precej, kako ne rečem, resni trenutki, ne. Naprimer, naj izpostavim samo enega in potem zaključim to. V eni od zgodb zdravnik pripoveduje, kako je presekal Hipokratovo prisego in se odločil, da bo ubil lastnega pacienta zaradi tega, ker je bil njegov pacient diktator. Zdaj pa si brat Bulgakov. Še to bi dodala prevajalka Lijana Dejak, ja, ki je letos dobila tudi Sovretovo nagrado za prevod Laurus. Ki si bila zelo nesrečna, da ga ne moreš prinesti, ker je šel z letnico 2015, ampak zdaj dobiš bonus, da ga lahko pohvališ pred javnostjo. Ljub tebu. To je fantastičen roman, ampak je tako zelo ruski, da bi ga z veseljem priporočala vsem v branje, ampak je tako zelo ruski, da se ga bojim priporočati v branje. Tako da, ukolikor ste ljubitelji vsega ruskega, absolutno preberite Laurus. Ukolikor vas imate do ruskega kakšne zadržke, poskusite, ampak
ne vem, če bo to kam pripeljalo. Ampak se kar, žepnice se kar v redu prodaja. O, verjamem. Verjamem. Tako da je videti, da je dosti ljudi, ki imajo radi Ruse. No? Dobra izbira. No, se z Rusije je ogromno prevodov zadnja leta, fantastičnih. Pa tudi, kar se nas sploh tiče, če gledamo recimo Beletrina, ti imaš Gogo v rokah, Modrijan. 100 romanov, 100 slovanskih romanov. Tako je, naprimer, Tatjana pač Tolstaja. Vsako leto izide ogromno, ogromno super prevodov, že samo z Rusije, da bi lahko prinesli vsi tu ene tri, verjetno. Ne? In, z tega vidika je pač res občudovanja vredno, da smo lahko prinesli in da smo prinesli samo tri knjige, da mimo glede omenimo še kako drugo. Še kako drugo, ja. In Aljoša, tvoj monumentalni izbor pa mislim, da bo pravi za konec. Pod rubriko Razno si izbral Modrijanovo, šlo pri založbi Modrijan, to je slovensko zgodovino od prazgodovinskih kultur do začetka 21. stoletja in sicer prinesel si samo prvi del, ker drugače je to že status uteži ima sama stvar. Avtorji so Peter Štih, Vasko Simoniti in Peter Vodopivec. Kaj ja, zelo, je nagovorilo? Zelo simpel. Jaz sem oboževalec zgodovinskih pač knjig. Jaz, če kadarkoli kaj berem zase, berem zgodovinske knjige, recimo zelo rad pregledam zgodovin. In pač Slovenija je pač med temi, o kateri zelo rad prebiram, ampak je treba kar priznati, da do nekih zadnjih let nismo imeli recimo dobrih pregledov slovenske zgodovine, ampak recimo, ko se zbere eni taki tri avtorji, recimo, ki so že v preteklosti izdali zadnja leta, recimo Peter Vodopivec, je zame izdal eno najboljših zgodovinskih pregledov slovenske zgodovine, to je od Puhlinove slovnice do samostojne države. In ko sem pač zvedel, da pripravljajo pač cel pregled celotne slovenske zgodovine, v dveh knjigah sem pač rekel, da to je pač absolutno treba imeti vsak zaveden državljan, za kar se pač jaz vendarle imam, in da si pač prebere slovensko zgodovino. In sem tole takoj si naročil in ko sem bil tukaj v Ljubljani na knjižnem sejmu in na veliko kupoval knjige, sem prišel domov s celo vrečko in ste me doma čakali pač oba dela. In zdaj le počasi se prebiram, počasi berem tega prvega. In je pač fantastičen, dobro je napisan, dobro je raziskan. Meni se tudi zdi, da dokaj objektivno, no, da so res poskrbeli. V končni fazi je pa to tudi en taki založniški projekt, ki ga tudi treba izpostaviti. Ne, ker to, kar tako eno slovensko zgodovino izdati, ni kar tako. Posebej pa zmeri, ko dobimo eno tako knjigo, jaz postanem zelo, zelo žalosten, ko pomislim, da pa nimamo za literarno zgodovino česa takega. Ne? Žal je pač tako, da Slovenska akademija je pač tam, kjer je, slovenske univerze so tam, kjer so in se pač profesori med sabo zelo težko karkoli zmenijo in mi preprosto razen teh zbornikov obdobij, ker vsako leto je pač ta seminar obdobij, nimamo resnično nekih pregledov posameznih zgodovinskih obdobij, zelo natančnih, zelo podrobnih, nekaj v stilu recimo ene take politično-družbene zgodovine in to je zame največja napaka ali pa največja minus trenutno slovenske recimo literarne zgodovine pa slovenske literarne znanosti. To, da recimo jaz, če hočem, ko sem delal recimo slovenski modernistični roman, če bi hotel delati primerjave z slovenskim romanom socialnega realizma, bi preprosto moral jaz jih prebrati pa jaz napisati nekaj o socialnem realizmu, sintetičnega, da bi potem lahko to primerjal z modernizmom. Ker preprosto se ne moreš nasloniti na eno stvar, ker pri nas, recimo na literarni zgodovini, preprosto nimamo te, kaj jaz vem česa, pa če očitno so vsi toliko skregani, se pa ne marajo, ali pa so toliko različnih mnenj, da preprosto ni možno, da bi naredili eno knjigo. Mi bi pač dejansko, kar bi morali narediti, je vreči eno torbo denarja na mizo, pa reči, zdaj pa se zmente, vseste se tu, tole dobite za tole knjigo in naredite. Za božjo voljo, zakaj mi nimamo slovenske romantike, kjer bi lahko nekdo, ki pač Prešerna, ki ga imamo toliko radi, pa ga bomo čez dva meseca toliko dvigovali v zvezde spet. Zakaj ti nimaš nekega pregleda njegovega časa, zgodovinske dobe, ničesar? Ti dejansko ne moreš nikamor iti pogledati, kako je on v končni fazi, kako je živel, če tega ne brskaš po nekih člankih in podobno. Definitivno pa ne vidiš recimo raznih razmeri, pa novih dognano romantiki, ki so v zadnjih letih recimo se bere odlični članki,
jaz ki malo te stvari spremljam, odlični članki, ki raziskujejo romantiko na nov način, pa ponovno spostavljajo pač odnose med Kopitarjem pa Prešernom, ki ga mi v osnovni šoli pa v srednji šoli pač tako, ja, Kopitar en butl, ki je pač Prešerna pač zajebaval, zdaj pa ubogi Prešern, ubogi pesnik je bil pa nedolžna dušica, ki je pač se boril proti tej opresiji, pa resnici sploh ni bilo tako. Kopitar je naredil ogromno dobrih stvari za slovenski jezik in tudi s tem, ko on črtal recimo tamle zdravilici, je on že vedel, kaj počne, ne? On je vedel, da to pač ni kar tako, da to ni neko dejanje, pa se ni važno, skratka, take stvari, ne? In to ob takih projektih jaz pač vedno to ugotavljam, ne? Da je zelo žalostno, kako mi nimamo in še zmeraj nimamo in jaz tudi ne vidim na vidiku. Se vemo, tudi SSKJ smo dobivali, kaj, 30 let, 40 let, ne? Tako da se jaz predstavljam, da če zdaj le rečem, če zdaj le to kdo gleda z faksa recimo, pa bo rekel, o, zdaj bomo pa to naredili, bo tako leta 2060, verjetno nekaj, pa še to bojo se tri avtori napisali, štiri bojo pa napisali drugo, ki bo dokazovala nekaj točno drugega, ne. Tudi vemo, kaj se dogaja z enimi projekti, kot je ta ljubljanski, kaj bo že zemljevit, ljubljanski atlas. Literarni atlas Ljubljane. Ja, atlas Ljubljane, Jezus Kristus. Sem ravno hotla reči, da to pa imamo. Ja, ja, take stvari imamo mi, ne. Pač, kjer se eden odloči, da bo zajebal neko stvar, to imamo, ja. Ampak, recimo to in zato jaz tudi pač zelo priporočam pač take stvari, pa rad berem, no. To, kaj se mi zdi, da je... Pa slovenski zgodovinari so se zelo dobro naučili, kako... Da je zgodovina niso samo predsedniki, pa kdaj kdo umrl in to, ampak so tudi življenja navadnih ljudi, ne. In to mislim, da slovenska zgodovina zdaj počasi v te knjige počasi dodaja in je to dost bolj zanimivo in dost boljše. No in ta knjiga se zaenkrat, koliko sem prebral, gre po teh smernicah in jaz strašno uživam v branju, pa tudi slikovno je precej bogata, no, tako da... mislim, da bom tako do konca januarja tudi obe že prebral, no. Ok, torej morali se bomo dobiti še nekako čez pol leta, ko boš v miru prebral Vojnovičevo slovensko zgodovino. Je mogoče še vajen kak komentar za zaključek ali se kar... Hitro še vse naslove naštejamo. Šel je logično-filozofski traktat, prevod od Wittgensteina pri Kartini. Mm-hmm. Sam tako, da še to povem, ker Wittgensteina je treba omeniti. Vrače ne, to je to. Jaz mislim, da smo vse povedali, no. Da s to omejitvijo, ki smo jo imeli na voljo. Dejmo tarnat, tri knjige. Ja, premalo. Že malo pritožb za konc. Smo Slovenci.